Jože, ja se že vozva, ja? Sve že praktično na Štajerskem. Aha, samo. Miran, evo, čez pol urce pa sve na morju. Desno, Darko, desno. Drugo desno. Slav, slih zavila sve proti Murski Soboti. Mihe, se ti zaupam. Samo daj prižgi navigacijo. Ja, evo. Čez 100 metrov zavite levo. Šarli Kente odkrivajo Slovenijo. Lidl, preprosto več za vas.